Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejša vprašanja življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneka, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Marka Aurelija, meditacije. Kaj je še vredno ceniti? Mislim, da tole. Omejiti naša dejanja ali nedejanja le na to, kar je v skladu s potrebami naše priprave. To je namen naporov izobraževanja in učenja. To je stvar, ki je vredna ceniti. Če se tega trdno držite, boste nehali poskušati pridobiti vse druge stvari. Če ne, ne boste svobodni, samozadostni ali osvobojeni strasti, temveč nujno polni zavisti, ljubosumja in sumničavosti do vseh, ki imajo moč, da vam jih oduzamejo, in boste spletkarili proti tistim, ki imajo tisto, kar cenite. Toda z nekaj spoštovanja do svojega uma in cenjenja le tega, boste zadovoljni sami s seboj, bolj v sozvočju s svojimi sočloveki in bolj usklajeni z bogovi. Hvalili boste vse, kar so uredili in vam dodelili. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Mark Aurelij nas vabi, da se osredotočimo na vrednotenje tistega, kar imamo v neposredni moči, našega uma in naše sposobnosti, da se izobražujemo in se pripravljamo. V dobi, ko je pogosto poudarek na materialnih dobrinah, je to sporočilo še posebej pomembno. Zamislimo si, da se pripravljamo na pomemben projekt na delovnem mestu. Z lahkoto bi lahko postali ljubosumni na sodelavca, ki ima na videz boljše vire ali več podpore vodstva. Toda če sledimo Aurelijevemu nasvetu, bi se namesto tega osredotočili na to, kar lahko dejansko nadzorujemo. Naše delo, naše razumevanje naloge in našo predanost uspehu projekta. Ta pristop prinaša notranji mir, saj nismo več ujeti v zanko zavisti ali ljubosumja. Postajamo bolj usklajeni s seboj in z drugimi. Tudi v harmoniji z bogovi ali, če to prenesemo v sodobni kontekst, z univerzalnimi silami ali naravnimi zakoni. Kot pravi Seneka, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.